Dobro večer in hvala, da ste se tako res v velikem številu udeležili. Gospod Pahor je sicer tako nagajivo, ko vas je motril, ko ste prihajali v dvorano, je tako nagajivo, tukaj potihe mi bi še petal, da bi kak mlajši, da bi bilo lahko več mlajših, ampak jaz mislim, da tudi to je Maribor in to je Maribor, ki ga zanimajo kvalitetni dogodki na EPK-ju. In to je mariborska, mislim, da najzvestejša publika vse kvalitetne kulture. Torej, se upravičujem, če smo pri Mariboru, da vam zastavim prvo vprašanje. Če smo pri Mariboru, mi dovolite, da omenim to tega najenega skupnega junaka, ki ste mi ga prvič omenili leta 1989 v Zaki, ko je bil naš najprvi intervju, sva naredila takrat za večer. In se spomnim, da ste mi pripovedovali o košarju in sem vas jaz z debelim pogledom motrila in pravzaprav sem se zavedala, da v bistvu sploh ne poznamo svojih velikih mož in da bi jih morali mnogo bolj poznati. In če začneva res to najino pripovedovanje s košarjem in za tistim letom 55, ko vam je izdal Vilo ob jezeru, ki je nekje obtičala, nekje v nekem predalu, neke ljubljanske založbe in košar pa se pa povabil k sodelovanju oziroma k izdaji. Torej, najprej hvala lepa za vabilo, da sem tukaj z vami. Potem oprostite, da govorim s kapo na glavi, ampak nekako sem nekako urekoval esencine, ker sem bil nekako precej hudo operiran. Zato nekako ne malo narodno, da govorim s kapo na glavi. A ne bolj drugače, nekaj sem čutil, da nekaj zrak tiša. Tukaj pa, kar se tiče košarja, mi je zelo všeč to, da ga omenjate, ker mislim, da košarje se zelo malo omenja sploh. Mi rekel, kako smo navajeni Slovenci, da recimo ljudi, ki niso prisotni v nekem smislu, ki niso aktualni v nekem smislu, ne se nekako na nje pozabili. On je pa bil plemenit človek. Je bil komunist, kaj komunistov bi vsi takrat, če so hoteli živeti, nekaj drugače ni bilo mogoče šlo. Nekako je to v družbi in nekaj bi rekel v družbi pozitivnega ustvarjati. Ampak je bil plemenit v tem smislu, da je meni nekako hotel poudariti veljavo slovenske besede v Trstu. In takrat sem bil jaz na potezi, potem je prišel Rebula kasneje, pa pri meni je nekako zavilo ob jezero, ko ste ga vi, to knjigo, ko ste bili omenili, ki pravzaprav Ljubljana miri gledala po strani, pravzaprav nekateri da vključi, da tudi tam cenili pravzaprav. Ne vsi, nekateri so cenili. Recimo Uroš Krajga je zelo zanimo, se je nekako zauzel za slovensko literaturo v Trstu. Košar je pa objavil Vilo ob jezeru, ki je pravzaprav namen je bil, da se govori o fašizmu italijanskem, ampak knjiga cela taka, kakor je bila napisana, je sploh govorila o diktaturi. Enkrat je bil omenjen Šolini, v primeru tisto diskusijo, če so mlado, na Karskem jezeru. Drugače pa, in on je bil korajžen v tem smislu in meni je rekel, jaz vem, dokot lahko grem, dokot lahko objavim neke knjige. Nažalost je potem tudi sam doživel, da ni mogel preko nekega svoje svobodnega urejevanja. Zgodilo se je, da ta knjiga je išla in je on povabil kot 100 knjigo pri založbi in je povabil tudi 100 ljudi na kosilo in vsak je knjigo dobil. In to so bili ugledneži, to so bili kulturniki? Kulturniki, same kulturniki. Vse Slovenije ali iz tega območja? Ne, so bili nasplošno. Bi rekel, jaz sem se čutil, sem rekel, kako da sem jaz pišel do tega, da on tako mene upoštevane in tako, recimo, s to mojo knjigo nekaj.
Nekateri so rekli, to je en flirt, da to niti ljubezen in srečanje, da se pogovarja z neko Italijanko, ne, recimo. In medtem, ko je francoska televizija ne, začela neko serijo o diktaturi, ravno začeti mojo knjigo, Odisejo v Jambu, pardon, Vila objezno, ne, res. V tem smislu pri nas ne, smo bili tista doba, ko je nekako vladala tako imenovana, veliko avantgarda se je imenovala, ne, Krmauner, Rupel, Inkret, to naprej, to je cela garnitura, ne. Oni so mene imeli za nacionalista. Rupel vam je govoril, da ste kulturtrega, ne, na šta, šta je več presrečeno, ne? Kulturtrega, to je... Krmauner pa tudi, da ste paranojik, ali nekaj tajega, ne? In to je leta 71, to objavljeno, to ni, ni da je samo rekel, je bilo objavljeno, napisano, ne. V prilogi dela, takrat se imenovali, so se imali razlede. E to je bila garnitura, ki je škoda, ne toliko, bi rekel, publiki nasplošno, ampak mladi, ne, ki so hoteli nekaj drugega, kakor to, kar je bilo uradno, ne. In oni so imeli te razne francoske filozofe, razne ne vem kaj. Zadnji je bil ludizem, se spomnim, ludizem. Parejizem, ne, parejizem, ne. Ludizem, to je igra, ne. In to so jemali resno, ne. Ali pa nihilizem. Imamo strani v Krmauneru, ki pravi, in so bili pripričani v nihilizmu. Tako pripričani, da so spravili, da so tam mlade ljudi, da bi samomor, cela garnitura mlade, in da gre samomor v nekakem protestu. Ko boš ti protestiral proti neki diktaturi, ali pa neki, neki veliko nesprejemljivi družbi, da bo samo sebe uničil. Dobro, to se zgodi, to so tudi, recimo, na Poljskem se žgali, recimo, Jampalah, ne? Se zgodi, ne? Ampak to je pa cela garnitura mladih, ki je šal in svet. Kakor češ, ne, da je to, da je to nek način protesta, ne, o pomagi, ne. Če greva naprej po tej premici s košarjem, recimo, to je varno sodelovanje traja potem do, v bistvu dolgo, ne, do varnega naročja, do leta 70, ne, do tistih novel. In vmes, seveda, pomembna točka 67-ega, ne, Nekropola, ki potem še reče 40 let po izidu v Mariboru, ne, potem gre, se zgodi ta zmagoviti pohod, ne, po vse Evropi. Razen Mahniča, Joža Mahniča, ki je napisal predsedovo ceno knjigi, čeprav tudi on je našel napako, ker nobeno drugi je ni našel. To smo prišel, smo soveti, smo, ko beremo novo knjigo, ne, tukoloci. Kaj bi lahko očitali, ni je pre to. Julka Milič pa vam je dala mir, Julka Milič nič ni odkrila vaša rojakinja. Ne, to knjigo ne, drugače pa me je tudi ne, v tem smislu je Nekropola, lahko bi rekel, je dobila še ne v Franciji in niti ne, ko je knjiga išla. Ko je šel potem spopad po mladu, takrat se je knjiga imenovala tukaj Okraj pekla so ljudje. Potem sem spremenil na slov, ker sem rekel, ne moram reči, če sem prišel z taborišča med ljudi, ko pa sem bil med ljudi, ki so bili pravzaprav kot hudiči neki, ne, ki so nas nekako mučili in tako naprej. Pa so bili ljudje, ne. Torej ne moram reči, da je Okraj pekla so ljudje. To ne drži, logično ne drži, ne, sem vrgu prosto rekel tudi. Dajmo reči, spopad smo mlado, to pa je resnica bila, ne jaz, taborišnik, bivši taborišnik in mlada francozna, ne, ki je hotela živeti. Arlet, ne? Arlet je bilo ime, ne? Ja, to je ime, ki sem ga dal, ki sem ga dal, ma ga ni imela lava. Ampak to se še bova vrnila, ne, k taborišču bova se že vrnila, samo da to mariborsko poglavje še končava, ne? Se pravi... Je Mariborska artista je bila tudi, ko je išel Skarabeo srce. Skarabeo srce, to so bili pa spomini vaše vožnje po Sredozemlju, ne? Zanimivi dnevniški zapiski, ne? Za tiste čase v bistvu unikum, to se takrat ni, kolikor vem, slovenski literaturi pisalo, ne da ne? To je košar znao razumeti, tudi vse, kar je vloktima napisal, se takrat Javošek je tako bil proti meni, ker je cela garnitura proti meni, ne? Vidimo je tudi najveliki zgodbi. Kako je mogoče neko tako knjigo danes stiskati, je rekel Javošek. In stisam vidno, tudi malo na tisti pokoj domobrancu, kje sem opisal. Ampak
Je pa to zanimivo, da knjiga je nastala v neki ladi, ne, tovorni ladi, da se pravi, sem šel do Aleksandrije, do Kajra, 20 dni sem potoval in sem imel pisalni stroj, da sem natipko, sproti, kar sem videl, in vse papire, ki sem imel v sabo, ki sem rekel, to mora priti v knjigo, ne, dal note, tako da je bilo. In košar je bil pa tako bi rekel, prijeten pri človek, ne, da on je meni čestitel, ne, on je meni čestitel, pravi, ta knjiga pa ni šla, mimo grede je šla, ne, ne, meni v enem mestu, ne, so pa pokupili, ne. In je on meni čestitel, ne, da samo pravi žalno, pravi, ne more pa ponatisne, ponatisne pa, tisto je pa bila izzivanja, če bi ponatisne, ker noti je pa bilo, kar še niste načel namet, tako naprej, ne. Jaz pa tam sem si privoščil, ne, nisem računal, kaj bo dragi. Je zanimivo, da je on mene zmeri nekako v tem smislu podporu, ne. In če se greva zdaj res pa, recimo, se upravičujem, da bo malo preskakovala, ampak vaše vesolje je tako mnogostrano, da je težko nekaj red slediti. Če greva mogoče zdaj za začetek taboriščne tematike, mogoče da smo malce temnejših tonih, če pogledamo recimo vaše sopotnike literarne in pa taboriščne, vi ste, mislim, da med vsemi najstarejši, ampak če omenjam po vrsti Primo Levi, Imre Kertész, Jorge Semprún tudi, ne? In vi ste, ne, letnik 13, oni mislim, da so 19, mislim, da Primo Levi, ne? Kako je res s to vašo taboriščno izkušnjo, za katero so mnogi teoretiki poimenujejo to literaturo, da je estetika se prelevila v etiko, da ste demantirali Teodora Adorna, ne, da ste vi v bistvu dokazali, da tudi po, ne, da ne bom zdaj te razpite sintagme ponavljala, da je tudi po vseh grozotah možna poezija oziroma smiselna in celo nujna in potrebna. Ne. Kaj bi vi na to rekli? Da jaz sploh nisem mislil na to. Jaz sem hotel napisati neko knjigo, ki bo dobra, ki bo dostojna, zaradi mrtvih, ki niso veliko imeli to srečo, kako sem bil jaz, sem se povrnil, njim na čast, pravzaprav, in to je bilo glavno. In poleg tega sem rekel, tudi ta moja izkušnja, ne, spada v druge izkušnje in bo tudi nekako tudi pričevanje, ne. Ampak to odkrivam jaz zdaj, ker mi drugi rečejo, ne, ta knjiga. Je bila tista, ki je knjigo lansirala v Nemčiji, da sem pozval in nekaj Primka, ne. Smo imeli na srečanje, je imela knjigo se zavo in je bila samo popisana noter, vse list, ki so bili noter, se rekel, teda kaj je toliko moja knjigo, treba popisovati tega. Ja pravi, to je vaša filozofija. Se rekel, pa kakšna filozofija, če jaz samo pričam, skozi kaj sem šel. In to pričam, sem šel taborišče obiskati 10 let pa po osvoboditvi in potem po 20 letih. Po 20 letih sem jaz v tom taborišču nekako odkril, da pravzaprav bi lahko jaz to srečanje popisal. In to se mi je nekako tako rekel, ta ideja, ne, in sem tudi potem jo ustvaril. Čeprav sem že prej nekatere prizore jaz sem pisoval z taborišča. Že v prvi svoji knjigi, ki je išla leta, ne, rekel, 48, jaz sem prišel domov v začetku leta 47, se pravi, da sem moral univerzo končati v Padovi, pisati za revijo, ki je ustanovil Belkova, ne? In še to. Razgledi se je imenovala, ne? Razgledi, ja, ne. In še to, v te razgledi sem jaz to pisal. Določen trenutku, ko je propadla Boga partija, italijanska, slovenska in italijanska, imela glavno besedo pri nas, so pa naši partijci rekli, idemo na kulturo. Vsi so se zagnali v kulturo, v planinstvo, tako naprej, samo da bodo nekaj imeli nekaj aktivnega, tako ne. In je prišel k meni, da izdate svoje zapise, ki si imel v zapise, nekaj dobro, pa to bi treba zdaj pregledati, popraviti, nekaj, ne. Jaz tudi nisem nobene, bi rekel, slovenske slovenice poznal, ne. Jaz sem pisal tako, kakor po umu, smo šel v svoje starše, ne. Ampak Lino Legiša vam je svetoval literarni zgodovinar, tako poskušate svoj materino govorico, ne. Ja, tako je. In potem je od tista leta 62 je izdal, bi rekel, to slovensko pravopis, je vse sprejel, kar sem jaz uporabil, ne, zanimil, ne.
Se pravi, da sem nekako imel to podporo Ljiša in deloma Mahniča, ne, kot ocenjevalca, recimo. Ne. Košar pa je dal Ingoliču vas brat, ne da, Antonov? On je pa dal Ingoliču. Kaj pa, on je bil strok? Imate kakšne pismo vratite? Jaz sem bil zadovoljen, če je bil strok. To je bilo pravilno, ne. Ja, bo dal kakšno pismo, je, samo imam Daša naredil majo. Pisa je, za eno tono in povest. Je ogromno ga ti se. Te so že nekaj njesti na nuk, ne. Zato vlano, da doprišiš še drugiš. Se je rekel, pa dobro, ja pravi, vse to bo pregledal. Se je rekel, ja to rabi eno leto, da pregledal to prostor. Na vsak način, tam bi rekel, nekropola je Boga bila, ne, ker Slovenci jo niso cenili. V Franci so rekli, spet knjiga, ki govori o taborišču, tako naprej. Ne. In še nekaj v Franciji so tiskali potem spopad spomladi od leta 90. Ne. Ki ste jo vi prevedli v francoščini? Ne, nisem. Oziroma, oni so, naslov hočem reči, ne? Ste v francoščini, kako zvi, kako je že? Francoščini, to je nekropolo. Fisil, a ne, to je druga. Ja, nekropolo je. Nekropolo je Pelerin, pa mi je to, ne, to se pravi. Roman med sencami. Roman med sencami. To sem jaz dal v Franciji, zato ker, ko je knjiga bila v tisku, sem šel, mislim, glavno knjigarno, ki je pod zemljo, to se pravi, knak, ne, je. In gledam te nove, te knjige, kakor poradovednosti, ne, in pride do nekropole in je, vidim, da kaži 12 nekropol bilo na te. Se je rekel, stila, kam so šli, so se te nekropole, oni, in da mu je zdal še eno 13. zdal, se je rekel, ne, moram menjati na stol, se je rekel, tu. Že tako knjiga, ki govori o taborišču, ne, če jo vidijo, ko gredo na te srne knjige, ne, ko vidijo taborišče, gredo mimo, ne. Se ne ustavijo, bi rekel, bom kupil to, ne. To sem tudi rekel za ložbi francoskim, a mi ni pošuša. Ne dajte taborišča na slone. Ker to je, kako reč, ne, hodi mimo, ne. Tako so bi rekel. Pa brez Evgena Bavčera, enega skupnega prijatelja, tudi ne bi bilo, ne, ničesar. To je cela zgodovina, veste. Jaz sem imel knjigo prevedeno v italijanščino, ki je prevedel Ezio Martin, to je profesor, živi v Piemontu, ne, je porožil Slovenko, je bil italijanski vojak v Sloveni, se zaljubil in je tudi potem. Ima dve hčerki, ki govorita slovenščino in ima vse klasike slovenske. On je prevedel nekropolo za zaliv, za revijo, ki se je jaz nekako ustanovil in bodu za ženi na pomočjo, ki se nekaj ona mi pomagala, ne bi mogel, ki so speljali. Jaz sem, on je rekel, na čas, bodu so pahali in njegovu zalivu sem to prevedel. In je ta knjiga, ta njegov prevod italijanski, ležal pri meni doma 20 let in dobil prav na predavu. Edino enkrat, ko je bila milenica, so prišli Francozi in nekako so mene predstavili kot pisatelja. Se je rekel, če ga jamete, morate verjeti, se je rekel, da mi jaz nima nobene knjige prevedene. Ker sem slovenski pisatelj, če ne bereš v prevodu, ne veš, kakšen pisatelj si. In se je rekel, edino, kar imam, je bil zelo simpatičen človek, tako je malo to pogovarjal. Se je rekel, edino imam italijanski prevod na tipka. In kaj nobena založba italijanska se zdaj ne zanima. Ja on je rekel, dajte meni, jaz to nesu v Pariz. In je res nesu v Pariz, samo v Pariz je dal nekomu založniku. In založnik je dal na predal. Je dal na predal in na predal je sve čakalo, ko pri meni doma je čakalo tam. Ta variacija je bila nekje, ne. Vsaj je bil nekaj kulturni element, ne. Pri meni doma delal nekaj vuka in je žena Katina Garconjero v nekaj spodnjem delu kiše. Se je zgodilo, da so naredili razstavo o Trstu Francozi. In jaz sem po nesreči prišel tja, ne. Tudi Bavčar to napisal nekje, pravi, ta Pahor je prišel kot zadnji, ne, ne misli, da bi ga nekako predstavili, tako naprej. Vsekako sem bil, tudi sem spoznal Bavčarja.
In Bavčar, ko sta se poznala, pravi, on je slep človek, vse, kar se je naučil s Sorbono, diplomo in se je naredil vse kot slep človek, ne. Pravi, jaz vas poznam iz Beril, kjer smo brali o poživu narodnega doma. Pa prašal se tudi, ne, tako kot vi, ne? Ja. Je rekel, mi moramo priti v Trst preko Pariza. Sem si mislil sam pre sebi. Če zdaj, moja knjiga je že 20 let in se jo ponujam po vsot, čakam še drugih 20, ne. In bližno je to nekaj tako. Knjiga je išla v Franciji leta 90 in v Italiji je spoznala leta 2008. Čurite. Stvar je ta, ne, da je on to knjigo, on je tam prevod italijanski. To je bilo listi, tipkani, notoveni mapi, ne. Je to vzel tudi založniku, kjer je bila, in nesel nekega založnika, ki koliko toliko poznal, ne. In meni telefoniral, pravi, prite v Parizu, ova šatov knjigo predstavil. In sem rešel v Parizico, tako založniku se je pogovarjala. On je zelo zanimivo, se so si prijavili, samo potem knjigo je dal spet ja, ne. In če neki časa, Bavče spet meni telefoniral, pravi, kot od Pavel. Tista knjiga je spet obležala. In sem še enkrat šel v Pariz. In takrat je leto, da se je vseeno toliko odločil, da je založnik, da je dal tiste tipkane strani prebrati, ne. In ko so prebrali, so videli, da ta knjiga je dobra, in so se odločili za prevod. Firbis je bila ta založba v Franciji? Prosim? Založba Firbis je bila v Franciji? Ne, ne. Je bila zdarila na Table Ronde. Je zelo pomembna založba, samo tradicionalna in bolj nešnicarska. Ma ne desničarska, razdimo v fasističnem smislu, ne. Desničarska do to, kar je pač tradicionalna, pa naprej bolj, razdimo, naklonjena, ili ko če hoče malo, ne samo tradicij, ma razdimo tudi malo cirkvi, če hočete. A pa zdaj se je že spremenila, ni več tista, kar je bila, ko se je rodila. Je pa res, da ta založnik, ki je tisto knjigo, objavil tisko, je zelo pustil rano, ko se jo tiskali. Se je spričko z njimi, da je ta neke knjige, ne. In se je potem še trikrat tako skregal z drugimi založniki in trikrat, ko je izmenil mene objavil. Tako da, tako da smo postala prijatelja, ne, da je nekako njegova zasluga, da je to išlo u leta 90. Samo se pravim, u Franciji je knjiga bila ena izmed knjig u taborišći i oni imaju te knjige. Ko je išlo 5 let kasneje, in to je bilo ravno za obletnico osamosvojitve, to je bilo 95, je išel moj odpad po mladju, to je Printemps de Bisseville, se pravi... In v žepni knjigi je tudi šla, ne, takrat, ne? Prosim? V žepni knjigi ste tudi šli, ne? Ne. Kaj je za Francijo, ne? Niste z enim naslovom tudi že knjigi? Ne, je žal, ravno. Ali pa je bil načrtovali so, da boste, ne? So načrtovali, da me je spodnesil nekdo. Aha, točno. In meni naravno Italijan je bil. Jaz bi moral biti nekaj nagrado, ki je bil... Medici, ne? Briefe Minaja, pa Medici. In sem prišel do vrha in je bil pripričan založnik, je bil že pripravljen, da mora ponatiskoval, ne. In tisto je šlo potem v nič. Ampak je eden od poročevalcev, ki je poročal vsak teden o novem tisku, recimo vse, kar je bilo v Parizu novega, je prebral ta moj spopad po mladju, se za knjigo navdušil. Ampak je bil toliko veliko radoveden, kakšna je ona knjiga, ki se je tika na taborišča. In ki je imela ta naslov, Pelerin pa mille domeno, ta Božje potnik, ki gre pa še dve sedmice. In ko je to knjigo bral, pravi, to je Solženici, to je Primo Levi, to je nekaj. Je napisal to, ne znamo, rekel. In takrat se je nekako to sporožil, ne znam, nekako ta kritika se je nekako lotila moje knjige. Je potem prišel tako, da je ne založba, ampak neki konzorci, neko združenje mest, huglanskih mest, se je zanimalo za prevode in slovenščino in italijanščino. In so tudi na tečaj imeli
v Kosovelovem imenu za najboljši prevod. In ta moja nekropola dobila nagrado za najboljši prevod iz slovenščine v italijanščino. In je bilo nakazani 2 milijona za prevajalca. In ta gospod Edson Martin, ki sem ga prej citiral, je rekel, mene ne brigajo, so meni milijoni se rekel, ko jaz sem pahal v to prevedu in simpatije in zaradi zaliva, tako naprej. In ko sem jaz slišal, da odnosi 2 milijona ne mara, sem rekel, dajte mi kos papira, dajte vam jaz dam vso pravice od te knjige, naredite na kar hoče, sem se rekel. Mene zanima več, ker ja ne zaprkava, na meni ne mara. Tako sem se jaz knjigo vtisal. Se nisem vedel, no, tako je tako, da vtisal. In ko ozorci, to se pravi, mi ču pravi zarodno. To ni bilo mena zarodno. To se je prodajalo v Trstu, v Vidvo, Gorincu, tako se je prodajalo. I taj me ni poznala knjiga. Dokler je ni priporočil en urednik italijanskega častnika v Trstu, il Piccolo, ki je častnik v Belmedi proti nam, ampak zdaj so se časti menjali, in leta 2008 je on prepričal te svoje prijatelje v Rimu, ena založba, ki ni velika založba, ampak je zelo ugledna založba. In tako se je to sprožilo, tako sem prišel na televizijo italijansko. In to so kupovali to knjigo, kakor da gre, ne vem. 30 000 je bila naklada, nekaj tajega, ne? Kar je izjemno, že 150 se nema. Več, zdaj je že 2 leti, ima še 2 leti kupujejo. Še pa ne tiskujejo, zgodaj. To se mi je zgodilo ne v Franciji, ne v Nemčiji, ne v New Yorku, nikjer. Italijani, vse nekateri so tudi ušteli nekaj. Sem se rečil tega uspeha, tisto, ko sem rekel spod papo, mi pa zelo cenimo samo te 5 knjigi, te pa joga. Jaz vas nisem postavil, da bi te okupil, sem rekel. Ker je televizija ne bila reklama, in so govorili o Taborišu, tako nema, niso mislili, da je nekako opisovanja tudi marsi kaj takega, kar nekateri so rekli, da smo prebrali na stran na dan, sem rekel. Jaz sem rekel, jaz sem zadovoljen zaradi knjige, da se je knjiga razprodala kot bestseller na Grecu. In da se je to zgodilo v Italiji. In nenadoma ste tudi postali tržaški pisatelj, ne? Ne samo to, ne samo to. Mene me cenijo italijanski listi. Jaz za Corriere della Sera, jaz napišem, če je treba danes večer nečanega pošem, ne ga objavljam. Tudi o fašizmu, ne? Trikar pisao o fašizmu. Da oni fašisti tamo učujejo. Zdaj bo išta knjiga 7. marca bo išao moj življenje pis. U italijanu. Skupio je s jednom častnikarkom. Ti konkretno ona napisala. A je u prvi od sebi to, ta založba. I tako je potisnila trikar, ne. Ista založba, to je velika založba italijanska. In tudi Claudio Magris vam zdaj že piše spremne besede in vas upošteva, ko vas mogoče v kakšnih časih ni, ne? On je potreboval predvsej časa, da je prišel od tega. Ne, zdaj je tisto filmu, ki ga je nekako, in to je treba pohvaliti, nema zajst nekako za televizijo Koposko je to pripravljeno. Te tudi njega sprašuje, trikrat sprašuje na teraškem pomožu. Pri tretjem vprašanju pravi, in uništro lahko jezika, ampak se je tako veliko pojunačil, da je rekel, moramo priznati, da kar se tiče Slovencev, smo bili zelo veliki ignoranti. To se pravi, da so začeli gledati na slovensko literaturo, sploh na slovensko kot tako, tudi na ničem. Moramo povedati, da Claudio Magris bo tudi gost Mariborske evropske predstavnice kulture. Jančar je v gost bo, Maja. Tako da pride, ja? Pride v Maribor. To je dobro škoda, da Jančar boste prevajali o manje. Boste prevajali o... Upam, jaz mislim. Ja, Jančar te mora da prevajali, da ne imaš. Smo bili tako srečeni jaz, oziroma... Vse ste se srečali v Trstu, Jančar, ja, ja, se spomnim. Takrat je Majoš Bošušo tudi mene v slovenščini. Ne, je veljala, tako se reče, ta slovenski prevodi.
slovenski prevodi v francoščino, potem v nemščino, to ne. To je ne samo moji, so vi. Kar se tiče nas primorcev, zdaj, govorim samo o Parizu, ne, pustimo zdaj. Jančar, Jančar je dosti bolj prevajan kot, kot sem jaz, ampak kar se tiče, kar se tiče Pariza, ne, je, je nekako veliko prevod Srečka Kosovila, to je leta 65 že ta ložba, potem je bil prevod Bartola, Vladimira Alamuta, 80 leti, ne? Potem je bil Kaplan Martin Čedenvac Belko, Belko ja. Potem je bil Revula, ki je jutri čez Jordan, in potem sem bil jaz, ne? Imam sedem knjig prevedeni, to zdaj, to moje. To se pravi, to je tista primorca, ki je bila pod Italijo, prosim. To se pravi, ne, en košče primorska, za katero se Slovenija sploh ne zanima, ne. To bo to povedano tako, veliko, zelo preprosto, pa zelo resnično, ne. Slovenija se ni zanimala ne, tak, ne takrat, ko smo bili pod prvo Jugoslavijo, ko smo bili, do pod Triglava smo bili pod Italijo, je še zdaj, še zdaj imamo veliko zidove od vojašnice, ki je pod Triglavo. To je kazerma Morbenjo. To je prva Jugoslavija. Ta druga Jugoslavija je bila vsa komunistica, to se pravi, ne. Kar se tiče nacionalnosti, je ni zanimalo, ne. Tudi manjšine, ne. Kad je rekel, da je vaša, vaša, vi se morate reševati. Se rekel, hvala lepa, ne. Možete še bojevati, zato da bomo ostali, smo mi reševali sami. In zdaj Slovenija, ne, Slovenija je, je nekako država brez prave nacionalne zavesti, na žalost. Se pravi, vse, kar je zunaj, v bistvu, kako da ne bi bilo. Pri nacionalni identiteti, spomnim se vašega govora, ko ste postali častni občan, 2010, ne? Mislim, da, 2010 je že, ne? Dobro leto. Ko ste govorili o tem, da je naš patriotizem, v bistvu jugoslovanski patriotizem in da mi slovenskega domoljubja praktično ne gojimo v šolah, ga ne poznamo. Ko pa govorimo, ko ste prej rekli, ko pa govorimo o tem, pa je vedno ta nacionalna zavest ali pa skrb za nacionalno identiteto se zmeraj enači z nacionalizmom, z nečim slabim, z nečim ne. Kaj, kako tu najti neki zlati res, nekaj, ali je res kriva šola, ali je, zakaj smo Slovenci nekoliko manj patrioti ali pa dosti manj patrioti, kot so recimo, ne vem, Hrvati, Srbi, Italijani, verjetno tudi. Ja, nekaj, nekaj je iz te zavesti, da smo majhni, ne, kako, kako da bi to, kako da bi to majhno nekaj pomenila, ne. Literatura naša, da damo samo literaturo, je evropska kljub naši majhni, ne. Vidimo, vidimo, da po prevodi, recimo, ne. Ker če bi, če bi ljudje ne brali tega, ne, ne, ne bi založniki izdajali, ker izdajajo v prevodi slovenske zadeve, ne, torej. Mi smo govorili o Malicu, to je italijanski del, ne, recimo. Tukaj recimo Jančer, ali Jančer ima, se rekel, po celi, celi, ko se reče, nemškem, nemškem trgu, recimo, svoje knjige, tako naprej, ne. In kljub temu, kljub temu ta majhnost vpliva, ne, kako češ, kaj bomo, ki smo majhni. To je eno. Drugo je tudi vzgoja. Ne? Vzgoja, recimo, ki je bila po, po prvi svetovni vojski, recimo, oziroma, ko so modilni boji, je človek upo, da bo on ustvaril, ne, neko, neko trdno zavest, recimo, ne. Trdna zavest in spoštovanje preteklosti in imeti rad svojo, svojo veliko, svoj, svoj, svoj način mišljenja, ne, ker to je vsaka lepa. Vsak jezik je posebej način mišljenja, ne, to, to ne more biti nacionalizem na nobar način, ne. To niti ni treba, da postaneš narod, že skupnosti, ki živejo, ki živijo, recimo v Afriki ali pa v Aziji, tako naprej, ki živijo skupaj, ne, imajo tisto, tisto veliko solidarnost na svojega skupnega življenja, ker je tisto nekaj normalnega, ne. Nacionalizem postane tako, kater ti nekako svojo šahnostjo in se svojo, bi rekel, načinom, načinom zauzemanja ali gospodarjenja, ne, ali pa recimo imperialistično, ne, nekako za tujo zemljo, ki ni tvoja zemlja, da se boš ti širil. Kako se je Italija, recimo, Italija reče, ja, mi smo se borili, zato da smo 18 leta dobili, ne,
kar smo dobili, ne, kost Avstrija, ne rečem kost Slovenije, ne, jer dobro si se boriti, do toga si se tiho da boriti, ne, do te je klicu, mi te nismo klicali da pridi nas osvobaja, ne, Avstrija, ne. Tudi, tudi nismo vedno vega interesa, da bi zapustili Avstrija, da bi prišli pod Italiju. Smo vidi že, kako je ravnala z Beneškimi Slovenci. Beneškimi Slovenci, tako imenovani Beneškimi Slovenci, bi rekel, državljani Benetk. Benetke so bile nose, tako da so bili te ujavili, tako naprej. Tako Beničani so pustili Beneške Slovence, da so govorili, kar so hoteli, so imeli svojo celo so imeli svojo administracijo in tako naprej. Ne. Kot so prišli 1846 pod Italijo, ne, ta prvo sva so rekli, to je treba po italijančiti. Yes. In to je bilo 1846 leta. Ne. Torej mi smo dobro vedeli, kaj pomeni priti pod Italijo. Ne, yes. Italija je imela že, ko sploh nima še država, je imel generalštab sliko Alp. Generalštab. To se pravi Alpe, ne, ne, so meja Italije. In to je hotela. Je hotela en kos Južnega Tirola, je hotela en kos Valdaoste, je hotela en kos Slovenije. Do Južnih Alp, ne. To se pravi, ne, to je imperializem, to se pravi, ne. Hoteti imeti zemljo, ki ni to je. To je nacionalizem, ne. Oprost. Ne samo nacionalizem, s fašizmom smo dobili rasizem. Zato, ker ni samo prepovedoval, on je zasrmoval jezik. Zasrmoval to človeka, ne, našega, ko bi rekel, Slovenca kot manj vrednega človeka. Ne. In to dan na dan, 25 let, to ni bilo samo tako. In to pravim jaz, naši mladi na šola, tega ne poznajo, ne vejo. Tudi jih ne briga. Ker navedem in ne rečem, mi smo vsi skupaj narod, tudi če smo ločeni, nekateri v Avstriji, nekateri v Italiji, nekateri so v Clevelandu in tako naprej. Ne. Ker nekako ta zavest manjka. Ljubljana ni prestolnica Slovenije, da bi to vodila. Nažalost, bolj ni samo sebe. Ne. Zato drugo danjo ne briga. Vse drugo je obrobno. Če živi, naj živi. Ne. Nima nič proti, da mi živimo. Ne. Samo zadnjo smo nekako neki privesek, ne, ki smo privesek. Ne. In še vsako leto, ne, moram nabrati neki denarja za naše stanove, zato ker je matiča, ne mora podpreti. Ne. In potem bo da rekli, ja, se vas podpiramo. Ne. Se nasi dajo denar, ne, tistega, ne, našega ljudstva, da za vas imate. Hvala lepa, ne. Jaz bi rekel, skoraj bi rekel, tudi pustite vas denar, pa imejte pa za vaše. Imejte nas za vaše. Kot usoda Slovenije, mora biti odvisna tudi od nas. Tega, tega ni, ne. Tega čuda ni, ne. In je vse veliko primire, kot sem jaz bil to za časa veliko Jugoslavije, druge Titove, recimo Kardeljeve, ne, je bilo isto. Zato ker Kardelj je rekel, jaz vem, kaj pomeni nacionalno vprašanje. Ampak nacionalnega vprašanja se hitro zdrkne na nacionalizem. Ja. Se zdrkne. Ja, če hočeš, zdrkne ti, ne. Pa sam po sebe ne zdrkne, ne. In je citiral Kardelj je citiral Hitlerja. Oprosti, ne. In vse države, ki imajo čut o nacionalnosti, Francija, Nemčija, ne, Holandija, to naprej, ne. Kaj so nacionalisti, to ki imajo svoj čut, ne. In tukaj imamo to nesrečo, da danes imamo učitelje in profesore, ki so bili takrat vzgojeni, ne? So bili takrat vzgojeni, ki nimajo pravega čuta, ne? Jaz sem bil v Italijo povabljen 250 krat v dveh letih. V Slovenijo dvakrat. Zakaj? Boljše ne bi to praviti s Pahorjem, ne? Zato, ker to je zmeni komplicirana ta deva, ne? Komplicirana za vas, zato ker naučite tistega, kaj je jasno, ne? Je kako biti kresirno. Oprostite, kresirna so vzeli na koncu ozdravice in so dali v začetek. Ne? Na mesec, da bi govorili najprej, ne, bi rekel, naš boživi, našo deželo. So dali na koncu. Dekaj sem rekel, jaz, dajte ga na vrh, ne,
kakor spada, ne naša državna vrhne, so rekli, je, zakaj dajete na robe, ne se go vi ste naredili na robe Prešerna, se ga dali poglavo na vzdolj, na mislim, da bi ga pustili, kakor je napisano. Če malo razloživa, ne, mogoče vi imate tudi mogoče malce več pravice do himne, ker ste bili tudi, vaša žena je bila spremrli, ne, sorodov? Vaša Radoslava, ne, premrl, ne? Njen stric je v glasbo. Njen stric je v bistvu glasbo himno, ne? Hkrati pa tudi ste, po moje, zelo, zelo tehno, takrat javno vse se vas mediji, takrat ogromno, ne, citirali v tistem času v zvezi s himnom, lani, je to bilo, mislim, da ne, ko ste v bistvu rekli, da vsaka himna ima v svojem besedilu nekaj nacionalnega, oziroma, ne vem, se povdari Poljska, se povdari Italija. Ne nacionalističnega, točno to, ne? Samo mi, ne, ne omenimo slovenstva v tej kitici neslečni, ne? Pa Francozi pravijo, I love the band de la patrie. I love the band de la patrie, to se pravi, dajmo mi, ne, za svojo domovino patrie, ne? In to so Francozi, ne? Vzamete Nemce, vzamete druge, ne? Vsak ima, Italijani imajo celo bojevito svojo pisao, ne? Ampak mi pa damo red med noge, na mislim, bi rekli, mi Slovenci, našo državo imamo radi, kako pravi Prešeren, ne, red? Takoj, komu ću on zapet, smo zapet tam sami, ne, mi smo tisti, ne, naša država, ne. To se ni smelo, zato ker ti imaš Slovenijo na mesti Jugoslavije, prej, ne. In zato se to da stran, se ne omenja Slovenije, se omenja samo naj živel narod, narodom, ker to je zelo lepo, ne, to je zelo lepo. Ampak jaz sem rekel to grobo povedano, to je kakor moški se ga je odrecil za to, da bo ženo kaznoval se, ako ne? Če ti rečeš, živeli ne vsi naravni, vsi so vsi, da bote prijatelji, ne? Kaj pomeni? Pomeni, da se jih bojiš, ne? I sam ga sebe kasi deno malo, ne? Jes? V bistvu je to, ne? In to, dajte malo pomisli, boste vidi, da je res, nisam govorim s papu, ki pravi to, ne? Je napisano črno na bele, ne? Slovenska himna se začne, dajmo bi dobri sosedje. Čo? Je tako ali tako? Mogoče pa je tudi to, ne, vi ste pri 10 letih bistvo zgubili slovenski jezik, ne, takrat so bile te Gentilijeve reforme, ko se je bistvo, ne, slovenščina, ne, šola je bila reformirana in takrat se je slovenščina popolnoma ukinila, ne, in mogoče to za današnje pojme skoraj nepojemljivo, ne? Skoraj nepojemljivo. 20. leta ste bili pri požigu Narodnega doma zraven, ne? Oziroma se ga kot otrok spomnite, ne? Vam je ostalo spomino, pišete o tem, ne? 7 let ste imeli takrat, ne? Nisem še bil prvo razredno. Če gremo res malo to vašo mladost, pa te vaše čase, ne? Pa do tistega semenišča v Kopru, ne? Pa do študija, mogoče gremo malo v te biografske postaje začetne skozi. To je bila najhujša leta, jaz sem rekel, katera med temi fašizem, nacizem, če zame upoštev, kaj je vam najhujše, sem rekel, že glede taborišč, so bi najhujši Nemci, to je gotovo, ampak škodona je fašizem dosti več, ne. Fašizem je, ne samo da nam je, on je tudi ekonomsko nam je škodil, tudi za glede davkom, tako naprej, koliko ljudi je šel na kamp, ne, in so pokupili njegovo posestvo, tako naprej, ampak jezikovno, ne. Zdaj je prišla na knjiga pred enim letom, ma ni še eno leto. Italijan je naredil študijo in je odkril, je štev, je tudi objavil 2141 priimkov. 2141 priimkov, ki niso italijanski priimki. In so spremenili to z zakonom v italijanske priimke, te 2100. Tako da pravi tisti, ki je bil šef tega odbora, ki je to delal, smo na ta način spremenili 50.000 ljudem priimke v italijansko formu, v italijansko obliko. 50.000 z enim aktom, leta 27, zapravili smo mi, od leta 22, po 5 letih, ki je bil na oblasti Mussolini. To je bilo to naše življenje. In gotovo, jaz sem bil, sem imel to srečo, da sem naredil 4 leta osnovne šole v slovenskem jeziku. To bi ni bila slovenska šola, je bila italijanska šola, ampak je nam dala to možnost v tostu. Da smo se izšolili 4 leta v slovenščini.
In kako bi dal, če ne bi bil fašizem, ne, to, to ne vem. Kako bi, kako bi ravnala liberalni tata. Ampak vsekako, jaz sem se znašel, da si iz četrtega razreda se moral peti razred italijanski. Se pravi, ne, popolnoma spremeniti veliko mišljenje, svoj čut do jezika, tako da vem. In jaz se konkretno nisem znašel. Ne glede inteligence, ker če se naredil 4 leta, bi naredil tudi ta peto, če bi šel normalno, ne. Jaz nisem mogel razumeti, kako me mora nekdo prisiliti, da jaz menjam jezik in da nekako, če hočem pisati o italijanski zgodovini, jaz moram menjati, tudi mišljenje moram menjati, ne. Ne samo jezik, ne. Tako da jaz sem tako prišel na tako dobo, da oče je plačal nekega učitelja, da je meni taj v lekcije italijanščin, da sem izdelil 5. razred. In ker moj oče je hotel, on je prodajal na trgu, on je bil navaden branjer, je bil, ne. Prej pa uradnik, ne, samo so ga odpustili, ne? Prosim? Prej pa uradnik, ne, pa so ga odpustili, ali kako, ne? Prej je bil fotograf na žandarmeriji. Bilo zelo kvaliteto, zelo interesantno mesto je bilo, ne. In bil imeli zraven pri vseh sodiščih, pri vsakem sodbi, pri vsakem zločinu, tako naprej, ne. Te je bila velika žalost, ker je moral to pustiti, ker so ga poslali na Sicilijo, je rekel, jaz da gre nikamor srca, nekamor kot bi jaz v Sicilijo. Tako se je samo pohojil, ne, po dobro. In je prevzel od starega očeta tisto prodajo. V tem smislu je rekel, moj sin ne bo v zimi, ko je najhujša burja prodajo ta masto s kutom, nekaj meda je prodajal. In je hotel, da grem. Srednjo šolo me je upisal na dvoletni tečaj komerča, ne, to je ekonomija, trgovina, kako hočete. In sem padel, dvakrat sem padel v prvi razred. Ma padel, ne, zaradi inteligence. Zato, ker se me sploh ni zanimalo, da bi se jaz nekako potrudil, da bi se učil. In je bilo nekam, me je rekel, ne, nedopustno to moje, ne. Sem bil kot en mesečnik, ne. Sem to tudi knjigi napisal, ne. Tako da niso vedeli, kad malo početi. Mati je rekel, daj ga kje v trgovino, ne, da sem bo navadil vse. Je rekel, neki prodaj moj oče, je rekel, se je jezil, pa ti nisi nita razumela nič. Se je jezil, ker ni hotel spet ponoviti, ne, da ne bo sledil meni, da bo tudi on branja jutri, ne. In mama, ki je bila zelo pobožna, je tam se jo prepričal in ne me dal se mi nišče. V Koper, ne? Ja, v Tržaški Škopi je imel možnost, da je dal neki svojih v Koper. To je bilo veliko se mi nišče, ki je bil pravzaprav gimnazija, ne? Klasična gimnazija. Klasična gimnazija, ki je za isto. V glavnem so bili Hrvati in Italijani z istine. Što veče ne dobro malo na peštica na se vrome. I za me je to bila neka rešitev, zato ker sem imel te fante, ki so nekako moji prijatelji. I sem pri njih otkril, pravzaprav, ker je zelo preprosto otkrivanje, ne. Da oni nam usiljujejo do italijanščino. In če ne bi šel s Hitlerjem v življenju, verjetno bi tudi trajalo tisto, ne. Tako se je sam pokopal. In sem rekel, ne, sem rekel, ja, oni, sem videl, kako je rekel, kakšna je bila rešitev. Oni nam usiljujejo to, ampak mi tega ne sprejemamo. To je bilo prvo zadevo. Ne samo, da ne sprejemamo, ampak ostajamo zvesti svoji identiteti. In naredimo vse, kar je v naši moči, ne, da se nekako v tej svoji slovenščini izobrazimo. Vite, to je bila za me nekako neka pametna, ne,
To bi lahko nekdo prej meni to rekel, ne? Ma ni bilo, ni bilo ne učitelju, ne profesor, ne svetovalcu. Kar je bilo naša inteligenca, ne? Je ali bežala, ne? Ali zaprta, ne? Ker so začeli zapirati takoj, ne? Že liberalna Italija je postala skoraj tisoč veliko slovenskih kulturnikov v internacijo. Že prednje je ta fašizem. Tudi škof Mahnič je bil nekaj, potem tudi umrl nekje. V tem smislu gotovo, ne, je za me bila ta rešitev in sem bil tudi dober študent. Tudi nekako sem veril, da bo tista pot, mogoče moja ta prava. To, ker nisem prišel do mature. Tako okoli mature sem začel počasi dvomi, ampak sem vseeno šel še dve leti v Gorico. V Gorici so pa imeli naši Slovenci, malo se mi niče zelo v redu, zato ker so imeli tudi uro slovenščine. Tudi če je bila samo ena ura na teden, ampak je bila in imeli profesora Hacina, ki je bil sicer strog, kar se tiče slovnice in napak in tako naprej, ampak so prišli na, oni so prišli v teologijo, v bogoslovje za neko pripravo, jaz sem bil na nič čakro za progled slovenščine. Kopro smo imeli na uro hrvaščine, ampak Italijani so se med uro igrali, delali za neko progled, papire, tako da. Jaz sem se hrvaščine predvsem se navadil, pa sem. Nisem bil potič pomišljen, nisem bil Italijan, ne hrvatski slovenski pomišljen. Sem tudi napisal za italijansko knjigo, je naslov, ne, Človek nikogar, pa se pravi, ne, ljubomo ti nešuno, filjo ti nešuno, filjo ti nešuno, sin nikogar. Sin nikogaršne sina. Kako to, da ste potem, ste bili poklicani seveda ter italijansko vojsko, vi ste bili v Bengaziju, bili maturo še enkrat, vam niso priznali tega, te izobrazbe, kako ste bili v Bengaziju, ne, to je nevredni podatek. Pameten človek, ki je bil v seminišču. Je šel takoj delati maturo, potem, ki je naredil maturo v seminišču. Za vsak primer, če se bo odločil drugače, bo imel veljavno maturo. In če bi jaz bil tako pameten, da bi takoj, ko sem maturiral, šel maturo italijansko, in bi zdelil za to, ker smo imeli dobro profesore grščine, latinščine, italijanske, smo imeli dobro profesore veli. Njim se mora zahvaliti, da se potem jaz izdelil. Ker sem tudi naredil v italijanskem liceju v Bengaziju, sem jaz naredil maturo, kakor ponavadi, normalno maturo. Sice sem celo leto se učil, celo leto ponavljal, imel se zavo vse žepe polne raznih knjih, kjer sem ponavljal. Je bilo treba maturo takrat, zdaj se ne pozna več te mature še. Latinske deklinacije, valjete? Literaturo latinsko, ne samo prevajati, ampak to mora znači celo literaturo. Literaturo grško in grške klasike, tako naprej. In celega Dantea, mislimo, ne. In potem je bila zgodovina, potem je bil zemljepis, potem je bila, ko se reče, kemija, potem je bila fizika. To je bilo tri leta klasičnega liceja. To je bilo tako, kot vsaka univerza, pravi. Je bilo zelo hudo. Jaz smo ti se kanoni italijanski, me niso spravo zanimali, ne? Naš komandant me je gledal. Meli ste pa čin, ne? Narednik, tam nekje berem, da ste bili narednik celo. Ne, to je bilo kasneje, ko sem se vrnil. Ko sem se vrnil iz Afrike, sem vrnil Libije. Sem bil za tolmača pri hrvaških in slovenskih in srših oficirih bulgarskih jezov. Tako je. To je tista hrvaščina, ko sem skupaj. Vam je prav prišla potem? Ja, prav prišla. In s Hrvati sem bil eno leto vojak v Libiji. Sice so bili sami kmetjama, so govorili lepo hrvaščino. Domače, ja v redu. Nareče, ne, pa imajo lepo hrvaščino. Sice je Čakovce, pa ne, večino so bili Čakovce, ne, pa čas je reka. Na vsak način je ta moja matura, je vredna nekega opisa, zato ker jaz sem vsa tisto, ko se reče, vse proste ure, posebno zvečer, pa tudi, ko smo nekali, ko bi treba razlagati, kako se to miri, kaj se postavi, da to razestrebja, ne. Ko je končala tista ura, sem se vlegal tja na tisto v Saharo, tisti pesek in knjigo ven, je rekel komandant, pravi,
ko, bomo, ko se bomo spoprijeli za Angleži v Egiptu, boš naredil maturo, takrat bo ta prava matura. Pa ni mu ratalo, ne? Mu ni uspelo. Ker mi smo, jaz sem mislil, da je model v Tripolisu, ne? Tito je glavno mesto v Tripolisu. Ampak ko je v čas mature, smo nadali na neko ladjo in potem z ladjo smo šli do Bengaze. To je celo potovanje šel v Tripolisu do Bengaze. In tam, potem so nas s kamioni skoraj do meje, do Derne, to je skoraj do meje in čase. Ampak je prišel vsejeno, ne, v dnevnem redu, septembra mesta, tisti, ki mislijo maturirati na klasični gimnaziji v Bengaziju, ne, naj dobijo dovoljenje od mislijo. In to je bo treba iti nazaj, da se to s kamionom, autostop, do Bengazije nazaj. In to se njim usrečalo, da so to za 15 dni zakasnili, zaradi, ne, bomo naredili. Tisti 15 dni jasno, ne, da sem poravil, da sem ponavljal kaj naprej. In smo bili smolo, oziroma nas je bilo, ta pravih maturantov nas je bilo sedem. Vse drugo so bili oficiri, oziroma častniki, ki so imeli maturo, malo pa učiteljiško maturo, ki pa ni veljala za upisano univerzo. So imeli tito maturo, so imeli pravico, da so postali častniki, to ja, ne. Ampak, če so hoteli nadaljevati študij, niso mogli na univerzo, da so maturo. In so se priklapili dol, razumete, vsi štemano oblečeni, ki mislili vsi ne mogli levi, mi kot italijanski vojaki, se jemo na kuku korahu, z eno žlico zapeto, ker niste jemo v drugo, ne. Smo bili svoji, res, mizerija italijanska, kot vojak. Smo imeli pa tudi tisto zimsko se sabo. Samo kam boste v 40 topim pot? Smo imeli v senci, s tisti suknom, ne. Enkrat so nas spravili, ne. Tako da tisto suknjo je bilo tako, kot bi ga bilo v more, tako je bilo mokro. Na vsak način, ko je bila matura, ne, so profesori hoteli maturo za pravo, nobene bi rekel, opuščenja glede vojakov, če niso pripravljeni, tako naprej. Pripravljeni, oni grštine sploh niso imeli. Niso dali niti prepisati naloge iz postavljene grški tekst, da ga prevajajo. Tako da jaz imel smolo, da ko sem prišel profesoru za grščino, me je vprašal, ker ne znam lirike grške, se rekel, prostite, imam Oidipa, imam apologijo Sokratova, ker je bo tega, nisem možno, da sem dobil. In čeprav je rekel profesor, ki je bil zdravo, je bil za italijanščino, za zgodovino, za filozofijo, pravi, če bi meni rekel, on me je pa, mi je rekel, pred maturo mi je rekel, da sem napisal najboljšo nalogo italijansko. In od naloge je bilo videti, kako je bil čovjek zrel, ne, zrel, to je hotelo, to je bilo treba dokazati pri maturi, ne. Tudi pri drugih predmetih, ko si zdaj v nema italijančine, je pa bila fundament vsega, ne. Ampak vse je skoče. Je rekel, ne, če imate liriko, bo jaz vam dal, bo jaz izbral kaj za prevod. Ker tako, ne. Je bilo neumno, zato, ko se pravim, da imam Oidipa, se rekel, da imam uno, ki je vse grščino, ne. Zakaj boš ti dal, kaj boš hotel, ne. In mi je dal, ko ste, ne. Prvi glavor, ki je bil ne hotel, se mu hoče razlage. In je videl, da me ne more, da jaz glavore poznam